Hej, v tem videu ti bom predstavil enega izmed 12 nasvetov, kako do pump track poligona. Najprej izpostavim dejstvo, da skozi te nasvete te ne bom učil, kako fizično vzeti lopato v roke in kako začeti kopati svoje prve kuclje. Ta del smo že pokrili, pripravil sem ti tudi en dokument, v katerem boš to lahko prebral, pa sigurno je polno ljudi, ki to že zna. Namen teh nasvetov, ki sem ti jih sedaj pripravil, so predvsem zato, kako prepričati tiste ljudi, ki so pripravljeni vložiti svoj čas, svoje resurse in svojo energijo za to, da ti pomagajo postaviti tisti pravi poligon, s katerim boš vzpostavil skupnost, poligon, na katerem se boš ti kalil, na katerem se bojo še prihodnji rodovi kalili, se pravi poligon, ki ima trdne in stabilne fundamente, na katerih potem raste tvoje okolje in tvoja skupnost. Moj prvi nasvet je v tem, da ne biti pri tem egoist, kar počneš. Kaj to pomeni? Izredno pomembno je, da poslušaš ljudi, ki so okrog tebe, da spoznaš kolesarje, ki bodo tudi vozili se po tem tvojem poligonu, ki ga boš pomagal zgraditi. Kajti to je izredno pomembno pri nadaljnji gradnji in vzpostavitvi skupnosti. Ne iščeš poligona, na katerem boš praktično samo ti se potem vozil, ampak poligon, na katerem se bodo vozili vsi mladi, vsi tisti, ki živijo v tvojem okolju. Zato je pomembno, da jih poslušaš, da vidiš, kako vešči so vožnje in vzpostaviš poligon, ki je po meri vseh, ne samo po tvoji meri. Ne rabiš fancy dancy poligona, ki bo imel hude kuclje, ki jih lahko preskočiš samo ti, pa noben drug. Ker to bo demotiviralo vse ostale, ki bodo praktično prišli na tvoj poligon in se na njem ne bodo mogli zabavati, ker enostavno bo preveč zahteven zanje. Zato je pomembno, da razmišljaš širše, da razmišljaš tako, ko bo za vse dobro. Pomembno je, da se razvija skupnost, ne samo tvoje mišice, ampak mišica skupnosti. Ker ko se bo skupnost razvijala, takrat se bojo razvijale tudi tvoje mišice. S tem, ko boš dobil kolesarje na poligon, ki bojo tako dobri kot ti ali pa še boljši, bojo izvali tebe in s tem boš ti rasel in se ti razvijal. Ne bodi egoist, ampak vključi tudi ostale. Ne pozabi, za naše kuclje gre.